Robi, dobrodošel na kavo. Hvala lepa. Namenoma sem to pesem zaigral, ker smo nedeljo pred Božičem. A so časi, v katerih živimo, res tako turbulentni, kot pravijo, ali kot to čutimo, mogoče? Zdaj, moje osebno mnenje je... Ali pa, da so najbolj turbulentni, pravijo. Jaz mislim, da ne vem, če so najbolj turbulentni. Dobar dan. Dobar dan. Živijo, dobar dan. Pozdravljeni v kavarni Union. Hvala. Dobar dan. Za gospoda Čajček. Hvala lepa. Vsi. Hvala, dobra kavica. Hvala lepa. Hvala. Hvala. Hvala lepa. Hvala, hvala. Jaz mislim, da vsak čas ima svojo težo. In verjetno bi v vsakem trenutku tudi čutili tisto največjo težo, no, to, kar je, ampak ne upam si pa primerjati, no, da smo mi zdaj kaj bolj obteženi, kot so bili pa ljudje, ne vem, pred 100 leti, ali pa katerokoli časovni okvir, no, ki bi ga tehtal skupaj. Vsekakor pa so časi, ki imajo svoje izzive, ja. Ali pa rečemo, da je za Slovenijo usoden trenutek, ali kako, da smo v nekem času, ko se ne ve, kako bo ta, čutiš to, kako bo ta zgodba šla naprej, kaj se bo dogajalo? Zdaj, ta beseda usoden, ja. To sem že slišal namreč, ja. Dejstvo je, da nas pelje v neko smer, ampak to ne pomeni, da z pravo modrostjo tudi v nekem svojem času se pa lahko zgodba ne obrne. Ja. Tudi v zgodovini so se stvari že obrnile drugače, no. Ne vem, kaj potrebujemo, ne vem, zakaj kdaj z glavo želimo jeti skozi zid, ampak očitno kdaj tudi gremo. Jaz samo upam, da nas vse to nauči, poštene lekcije, in da bomo predvsem ne izgubljali tega, kar prinašajo tudi božični prazniki, občutje za sočloveka in vsebina rojstva novega upanja. Smo pred božičnimi prazniki, o tem bova tudi govorila, Robi, glede na to, da si zaporniški vikar, ne, to je pravilen? To je uraden naziv, ampak ljudje me poznajo kot zaporniški duhovnik. Duhovnik, nekateri ja. Mešajo duhovnik v zaporu, no, tako. No, kakšna je, recimo, tvoja naloga poleg te duhovne oskrbe še v zaporu, recimo? Zdaj, jaz sem v teh dveh vlogah. Ali je to izključno? Ena je znotraj katoliške cerkve kot zaporniški duhovnik, druga pa je znotraj, rekel, države, ministrstva za pravosodje, kot ti si uslužbenec ministrstva za pravosodje. Kot koordinator za duhovno oskrbo. To sta dve vlogi, ki ima vsaka svoje področje, s tem, da znotraj katoliške cerkve je to še nekako širše zasnovano, predvsem, ker se dotika vseh tistih skupin, ki se jih zapor dotika. Ne samo zaprte osebe, ampak tudi žrtve kaznivih dejanj, delavci v zaporu, družine, ljudje po prestani kazni, Slovenci zaprti po svetu, prostovoljci. Veliko znanih obrazov je že v zaporu. Že sem uporabil. Meni ostaje predvsem tisto znanih, ker kdo je znan, sej vsak, kdo pristane na naslovnici. Ampak recimo takih nasplošno, se ne bomo imenih, ampak se srečuješ z njimi? Zdaj sej, bom obrnil, no? Ja. Če se oni želijo srečati z mano, pa ne, da bi jaz bil toliko pomemben, ampak v smislu gre na njihovo željo. Zaprte osebe so tiste, ki izražajo željo po duhovni oskrbi. To me tudi zanimalo, kdo, torej, izrazijo oni željo, da bi se radi srečali? Oni izrazijo željo, zdaj v nekem mimobežnem srečanju, ko grem skozi zapor, recimo, pa tudi človeka srečaš, ja. Ga pozdraviš, nagovoriš, povprašaš. Drugače pa zaprte osebe so tiste, ki morajo izraziti svojo željo. Tukaj gre za pravico zaprtih oseb in ne katerekoli verske skupnosti. Ja, ampak ti ljudje so, reče se jim uradno, obsojenci, ne? Ja, zaporniki, obsojenci oziroma so v bistvu že obsojeni in prestajajo pač zaporno kazen, ki jim je dodeljena. Prej sva rekla, da smo pred božičnimi prazniki. Kakšno je letošnje sporočilo Božiča? Vsako leto verjetno Božič nagovori nekoliko drugače. Ne? Zdaj, zame osebno, no, ja. Ko sem še, recimo zdaj, proti koncu adventnega časa, je prav to sporočilo, da z Božičem
si upamo ponovno prižgati upanje. Zato, ker danes srečujem vse več ljudi, ki ti pripovedujejo o tem, da izgubljajo upanje, da je vse brez veze, tako kot mladi rečejo BZ, da ni tiste, bom rekel, luči, ki bi ti svetila za korak naprej, no? Da se ne splača. Je to mogoče odgovor na tisto moje prvo vprašanje, če je ta čas res tako trubo? Zdaj si pa rekel, da je vse brez veze. Ne? Tako slišim ljudi. Ja. To ljudje pravzaprav pripovedujejo, ko jim daješ prostor, da so slišani. In zame osebno ni, jaz še zmeraj vidim luč. Ampak zdi se mi pa pomembno, da je Božič priložnost, ko ponovno prižigaš upanje in ko, ja, bom rekel, narediš korak naprej lahko. No, in zakaj misliš, da so ali smo ljudje izgubili to upanje? Kljub temu, da praktično imamo vse. Ne? Da je bliž, da so materialne dobrine, da, kot radi rečemo, ni da ni, ne, v današnjem času. Pa vendar le ni nekega, ni tiste lučke na koncu tunela. Vse ni v prvi vrsti vezano na same materialne dobrine, ampak predvsem na človekovo notranje doživljanje. Gre za neko ujemanje harmonije v človeku, no, kako on doživlja. Določene stiske, ki so vezane, lahko popolnoma na odnose, nerazumevanje, zamere, ki se lahko vlečejo ne samo znotraj enega leta, ampak lahko že iz generacije v generacijo, užaljenost, jeza. In to so lahko tudi tisti trenutki, ko človeka delajo brez upanja. Ja. Da ni zdaj vezano na to, kaj imaš, ampak kaj sem. Smo res radali, da so ti odnosi človek človeku volk. Ne? To je en latinski rek tudi. Ja, tekma je da je verjetno brez usmiljenja. Ja. Tako, drug z drugim. Mhm. Jaz še zmeri ne mislim, da smo zdaj kot volk drug drugmu, no? In da se še zmeri najdejo ljudje, ki znajo imeti občutljivost drug za drugega in ki človeku pomagajo. A ne bi bilo boljše, da bi se povezovali, ker bi mogoče od tega vsi imeli nekaj, ne? Se strinjam. To je ena od stvari je to, da celota deluje skupaj, no? Vsak del, da prispeva svoj delež. Sam to je, kdaj se sliši kot ideal. In tudi ljudje, mogoče je prav hrepeneti po idealu, ampak se tudi realno zavedati, da pa ni vedno, da bojo prav vsi sodelovali. Meni je večkrat vprašanje, kaj lahko jaz naredim, da se stvari spremenijo. Robi, mnogim mladim si idol, ne? Vsaj sodeč, ko spremljam tako malo Facebook tvoje, pa tako, pa vidim, da te mladi sprašujejo, pa tako, da si v kontaktu z njimi. Kako danes razmišljajo mladi? Si prodrl v njihovo filozofijo? Ja, zdaj, jaz osebno se nimam za nekega idola, ampak želim jim stati ob strani. Mm. In to pravzaprav oni potrebujejo, da jim nekdo stoji ob strani, oziroma da je nekdo, s katerim lahko tudi reče kakšno besedo, ki ni samo nekdo, ki bo zdaj pameten, kot oni radi rečejo, ne? Spet si pameten, spet težiš. Mladi imajo v sebi polno vprašanj. In meni se zdi bistveno to, da se jim da prostor, da so slišani, zato se želim z njimi pogovarjati. A niso dovolj slišani, če so na Facebooku, recimo? Ja, prostor kljub temu imajo, da lahko spregovorijo. Vse človek spregovori na več načinov. Ja. Pisana beseda je ena izmed njih. Mhm. Ampak, če res na prav način to slišiš in če ga znaš opogumiti ali pa opolnomočiti, kaj je on pripravljen v tej situaciji narediti. Jaz ne samo pri mladih, ampak tudi pri drugih ljudeh ne želim reševati njihovih problemov, ker ne želim, da sem jaz eden tistih, na katerega se zdaj obesijo, mu dajo en kup problemov, te na ta način dobijo na svojo stran, ti pa rešuj. Pravzaprav preložijo svojo odgovornost na te. Jaz mislim, da je veliko bolj modro to, da ga vključiš v proces, stopiš ob njem, ob njem hodiš in ga spodbujaš, kaj je on pripravljen narediti v svoji dani situaciji. Je vera pri mladih prisotna? V določeni obliki ja. To ne pomeni, ali recimo ni moderno danes, ne?
Veliko manj je pri mladih te tradicionalne vere, to je dejstvo. Ja. Veliko manj je tega, da zdaj, ne vem... Komu se pa zatekajo, pol? Kaj je tisto? Ja, vse mladi imajo vero. To ne pomeni, da zdaj ne moreš srečati mladih, ki nimajo vere. Mogoče se kdaj prikazuje kot takšno, da koliko je zdaj porazno stanje, ampak še zmeri mladi imajo vero, imajo določena vprašanja tudi povezana z vero, vprašanja konc koncu tudi z institucijo, vprašanja velikokrat odnosu do Boga, vprašanja, ki so povezane na drugi strani z ostalimi skupinami, v katerih se nahajajo, s svojimi sovrstniki. Tako da, če daješ prostor in slišiš vse te njihove dvome in jih spodbuješ, da iščejo odgovore na to, potem lahko naredijo oni sami in ti z njimi kar nekaj korakov. Popijeva malo kavice, Robi, in ponadarjujemo. Ja, a se ne znamo vse skupaj in pravzaprav povedati si in slišati in iskati ne ali, ampak in možnosti. Se pravi, da je beseda in, ja, to in to. Veliko krat je težko, ampak če je zauzetost, potem lahko te stvari iščemo. No? Glasbo imaš rad? Ja. Ampak, če se ne moti, bela rok ti je, ali... Zelo iskreno, tako, imam različna, bom rekel, temo agregatna stanja, no. ja, ampak to zaradi tega, ker daj, zjutraj, ko ostanem, poznam ljudi, ki takoj vključijo radio, da mora nekaj igrati in pet. Imaš rad tišino? Jaz imam rad tišino, ja. Ja. In tudi to se pozna, kdaj v avtu, ko se peljem, ja, poznal sem po temu, da mi je bil rok zelo blizu, no, ampak kdaj kakšno postajo, kar malo prestavim, ker rabim malo mogoče umirjenosti. Recimo, kaj se zgodi, ko prideš iz zapora ven? Najbrž ni enostavno, ne? Tam poslušaš včasih, ali pa večino časa, težke zgodbe, najbrž. Ne vem, razmišljam tako. V zaporu ni predvidljivo, kaj te čaka pravzaprav. In zato mi je mogoče ta to področje, tak izziv, ker pravzaprav, ko slišiš človeka, te določena osebina tudi tebe napolni. Ja. Ko priješ ven iz zapora, se to na tebi pozna. Zdaj, kdaj je res glava tako obtežena od poslušanja, kdaj je zgolj od tiste, bom rekel, napetosti, ko si v trenutku in ko želiš biti v tistem trenutku in ne, da razmišljaš o nečem drugem, kaj boš delal popoldne in tako naprej. In zato je potrebno tudi samega sebe slišati, no. Kaj bi mi pomagalo, da bi se pa, ne vem, da bi se tega osvobodil, ali pa da bi si dal neko priložnost, da grem ven iz tega, no. Zato se v avtu dogaja velikokrat marsikaj, no, tega, da, kot sem rekel, poslušam glasbo, da sem tudi čisto tiho, da sam pojem, da, kaj še počnem, ja, da molim. Tako da različne stvari, no, so povezane s to potjo od trenutka, ko stopim ven iz zapora in ko želim slišati tudi samega sebe. Kako bodo, oziroma kako zaporniki, kako se v zaporu praznuje Božič? Božični večer? Zdaj v zaporu vsak v prvi vrsti sam za sebe. Z mnogimi svojimi mislimi, kako je praznoval Božič, kaj mu pomeni Božič, kako ga je doživljal, kako je mogoče doživljal v krogu svoje družine, mnogi spomini vezani na različne dogodke ob polnočnih mašah, kot otroci, kot najstniki, potem kasneje kot odrasli, mogoče nekateri. Ampak konkretno pri nas je v vseh zaporih organizirana sveta maša za Božič. Je
v stilu polnočnice ali kako tako? Zdaj, v ženskem zaporu na Igu je polnočna sveta maša, vsi ostali prav polnočna, tako da. Res, prav polnočna. Vsi ostali zapori imajo pa različno. A imaš ti to maša? Tako, tako, ja. Aha. Drugače je pa razporejeno no, po časovnem razporedu, da je možno izpeljati v nekako treh dneh, 24, 25 in 26. december, samo praznovanje v okviru svete maše. Se pa pozna tudi tisto praznično vzdušje no, v zaporu, vezano tudi na novo leto, ki pride. In da je po nekaterih zavodih okrasitev, da je čas mogoče dodaten čas za obiske, da je mogoče malo spremenjeno ali pa obogateno obrok, recimo. Tako, so neke take malenkosti, no. Ampak kot sem rekel, jaz mislim, da je v prvi vrsti je tisto notranje človekovo dogajanje, tudi kaj želi. Sej tudi zunaj, jaz primerjam zapor zmeraj z zunanjim svetom, tudi zunaj je tako, no, lahko Božič gre tako hitro mimo, zbeži. Rečeš, joj, smo že 2. januarja, ne, ja. V parih dneh, pa nisem nič kaj posebej doživljal, no. Se pravi, če ta osebina ne odmeva v tebi, ali pa če ti ne da nekega, neke vzpodbude, potem, ja, gre svojo pot naprej. Je to čas, ki je mogoče celo čustveno, recimo, težji za zapornike kot en pač navaden dan? Zdaj, v tem času je zelo vezano... Se dogajajo travme, mogoče. Jaz bom rekel tudi na medije, no, ker je spodbujanje na nek način na eni tej medijski osnovi, da so to družinski prazniki, družina skupaj, konc konc so družinski nakupi, tako. Ja. Vedno je v spredju nekako ta družina. No. Ja. Zapor je tisto področje, ki te ločuje od družine. No, to sem mislil, ja. In zato je veliko bolj nekako čustveno nabito. No. Če jaz primerjam z nekim drugim krščanskim praznikom veliko nočjo, ni toliko v spredju družina, pa zdaj bomo to sliko naslikati, kamin, družina okoli kamina, neka lepota obdarovanja, čutenje z drug z drugim. Je to mogoče še težje v ženskem zaporu, recimo? Ženske vsekakor na svoj način doživljajo. Ženski zapor ima eno drugo dušo, kot recimo moški. Ja, ženske, zato ker so mnoge tudi v tej vlogi kot mame, kot tiste, ki poskrbi na svoj način za toplino družine. No. Pa ne, da zdaj očetje ne znamo poskrbeti za družino, ampak na svoj način je ta moški in ženski element drugače prisoten. Ja. Sej tudi v zaporih, jaz kolikor spremljam, poskrbijo v neki meri, da tisti, ki imajo možnost zunaj zavonskih ugodnosti, da gredo na vikende oziroma za praznike, da grejo lahko v svoj krog. No. To ni za vse, vsekakor, ker te ugodnosti si priboriš na določenih po nekaj procentih, prestane kazni in tudi glede svojega, rekel, prav besedo obnašanja, da je to nekako kot boniteta. No. Kaj pa zaporniki, ki niso iz Slovenije, ne? Ker veliko ljudi prestaja kazen tukaj tudi iz tujine, ne? Tujcev je ogromno. Nekaj jih je, ja. Nekaj jih je tudi iz tujine in ja, se doživljanje, jaz osebno si mislim, da je zelo podobno. No. Težko bi spet tehtal, kdo težje prestaja, kdo lažje. Lahko nekdo težje, ker mu je prvi Božič, ker je ta razlika, recimo, ne vem, ker je prvič, da, ne vem, po nekih letih, da je ločen od družine. Od družine. Lahko je pa nekomu, ki je že tretje leto noter, ampak je še zmeraj tisto... Kaj pa 15. Osebno. Recimo? Ja, ali pa 15. Tudi to je, ne? 20. Ja, tudi. Robi, kaj misliš o beguncih? O beguncih? Ja. Veliko se govori o tem dnevno, skoraj da ni ure, da v mediju tem ali onem, ali ne prebereš, ali slišiš, ali vidiš, ali kakorkoli že. Veliko, na tisoče in tisoče ljudi prihaja k nam v Evropo. Ni tako enostavno to. Zdaj v prvi vrsti eno področje, no, ki si ga omenil, so begunci, ampak jaz veliko krat vidim, da se v našem prostoru preprosto ne znamo pogovarjati, preprosto... Kaj, nekaj je nastalo tu med nami, ne? Ne znamo slišati in je potem lahko vsaka tematika, vsaka tema zgolj kot obmetavanje s kamenjem na drugo stran. Zato
ne vem, ja, a se ne znamo vse skupaj in pravzaprav povedati si in slišati in iskati ne ali, ali, ampak in možnosti, se pravi, da je beseda in, ja, to in to. Veliko krat je težko, ampak če je zauzetost, potem lahko te stvari iščemo. No? Zdaj, v beguncih jaz si vsekakor želim gledati v prvi vrsti človekov obraz. Tudi, če mi lahko zdaj vsi rečejo, pa ti sploh veš, kdo je lahko vse med njimi, ampak ja, človekov obraz in tudi ta človek, ki ima lahko zle namene, ki gre z nekim svojim namenom, če vzamem zelo skrajno varianto, ima človeški obraz. In kaj želim ob tem človeku biti jaz? Ker lahko se začnem boriti na popolnoma isti način ali pa z istim orožjem, z jezo, sovražnostjo, kot jo ta človek nosi v sebi. Tako da, jaz ne vidim tukaj enoznačnosti, zdaj se postaviti samo na eno ali pa drugo stran. Ampak kot sem rekel, no, ko si mi dal ta izziv, kaj pa begunci, mi je najprej prišlo, ja, to je pravzaprav tema, ki jo izkoriščamo za, za moč ene ali pa politika najbrž, ne, tudi veliko. Politika sem... izkorišča to, ne? Ja. Se mi zdi tudi. Tudi, ja. Ja. Ampak vendarle ni tako, spet ni tako enostavno, ne, to vprašanje, ne? Vendarle so se v Parizu zgodile stvari, ki pa spet niso enostavne, ne? Spet so bile tam žrtve, nedolžni ljudje, ne, ki so Se strinjam, ampak meni je tu še ena stvar, mi je, ki me zelo, ki so vzroki vsega tega, kar se dogaja. Konec koncev vzrokov je kar nekaj in vse jih nekako umenimo, ampak še zmer nimam občutka, da so nam pa tudi izziv, da jih želimo razrešiti, da želimo stopiti zraven in videti, kaj lahko jaz storim v neki dani situaciji. Mogoče je tisto res najlažje zamahniti z roko pa reči, ja, to ni moj problem. Ni moj problem, če je visoka brezposelnost. Ni moj problem, če mladi ne vidijo smisla življenja. Govorim o nekih določenih vzrokih, tudi zakaj ljudje odhajajo na neka bojišča, zakaj se bolj spoprijemajo z neko ideologijo, ki je sovražna ali pa ki vidi zgolj samo enostranskost. Tako da, jaz mislim, da tukaj je en širok spekter vzrokov, ki jih ne smemo spregledati. Ni zgolj samo posledica, zdaj imamo begunce ali pa imamo teroristične napade, imamo ljudi, ki so prestrašeni. Recimo kot katoliški duhovnik, ne? Ja. O vdoru islama, veliko se o tem govori, ne? Da je to zdaj nek vdor islama v Evropo in da nas bo ta islam preplavil. Veliko se piše, govori namreč o tem. Vse svoje duhovništvo mi ljudje stalno mečejo neko kost krščanstvo in srednji vek. Ja. To stalno poslušam, oziroma še bolj moderno je bilo to duhovniki in pedofilija. Da sem mogel stalno nekoga zagovarjati, pa ni res. Nisem za to postanil, da nekoga zagovarjam in si ne želim, da bi začel enačiti, da je to, kar se dogaja, je enako islam. To ni res. Tudi to, kar se je dogajalo v srednjem veku, ni enako krščanstvo. So bili posamezniki, ki so delali grde stvari, ampak so bili posamezniki, ki so živeli tudi življenje, zaradi katerega danes, govorim še enkrat danes, drugače in tudi bolje živimo. Tako da, zame ni te... Posploševati stvari. Posploševanja, bom rekel ja, oziroma te ekspanzije, da je pa zdaj vse to isto, ni res. In to je ena od velikih napak, ko želimo popredalčkati, zato da bo nam lažje v razmišljanju. Jaz poznam resnično veliko muslimanov, ki se ne strinjajo s tem, kar se dogaja, ki se trudijo živeti svoje versko življenje in ki so tudi zgled, bom rekel, v svojem okolju, v svoji družini in ki imajo vrednote. Drugačno od tega, kar bi rekel, zdaj pa je vezano na neko sveto knjigo ali pa kakršenkoli drugi nauk. So pa posamezniki, ki si dajo tudi marsikakšno nalepko, da so to, kar so. Kot sem rekel, ne želim pa posploševati, no. Ker sem zelo veliko tega doživel, tudi kot duhovnik, da potem, sam da nekdo sliši, da sem katoliški duhovnik, je prav obrambni mehanizem. Ne. Ker so ljudje obremenjeni z vsem tem, kar se je dogajalo v krščanstvu, kar se je dogajalo v cerkvi, ampak se je dogajalo po posameznikih in po ljudeh, ki imajo imene in priimke.
Eno lepo sporočilo, tvoje, za letošnji Božič, prosim, za konec. Moje lepo sporočilo je mogoče to, ja, lepo. Predvsem lepo, želim, ja, lepo, kar veliko grdega slišimo skozi neke eno želim, lepo. Predvsem želim, da je moje. Ja. Kar pravzaprav želim, da bi ljudje ne pozabili na vsakdanje trenutke, ker da se je Jezus rodil, se je rodil na en zelo preprosti način. Da ne bi čakali, da se v naših življenjih zgodi zgolj nekaj posebnega, ampak da bi znali skoristiti to, da sem v nekem vsakdanjem trenutku in da tam srečam konkretne, pa veliko krat, ja, vsakdanji ljudi in da bi znali tam zaživeti. No. Božič je zame tisti trenutek, no. Trenutek, v katerem sem. Ne jutri, ne po jutrišnjem, ampak trenutek, v katerem sem in da v njem zaživim preko svojih darov, ki jih imam. Robi, hvala, ker si prišel na kavo. Enako, Džani, hvala Božič, tebi. Lep Božič, tudi tebi.